Ricordo un disco computer, piccolo. Ok. Mazai, a delovali tanki smo končali prejšnjič, in sicer smo pričeli z uvodom v statistiko. Najprej smo si pogledali, samo to, ko se spomnite, smo si pogledali ocenevanje parametrov normalne porazdelitve, torej pričakovano vrednost, pa varianco smo ocenevali. In sicer smo ocenevali interval zaupanja, smo potem spoznali h kvadrat, pa te statistiko oziroma h kvadrat porazdelitev in pa študentovo porazdelitev. Končali smo tukaj pri tej študentovi porazdelitvi, smo zapisali, kako izračunamo torej ta interval zaupanja za pričakovano vrednost. Mislim, da smo še tale primer, ker so tile primeri običajno dokaj trivialni, nismo ravno veliko primerov naredili, samo tale primer sem vam pokazal. Da pač običajno je problem ta, da imamo podan nek vzorec in potem na podlagi vzorca določimo vzorčni statistiki, in pa glede na to, kar nas zanima, potem izračunamo interval zaupanja za podano, za podani parameter. Potem, zdaj, kar nam je še tukaj ostalo pri določanju parametrov normalne porazdelitve, je pa testiranje hipotez. To je pa zelo podobno, zelo sorodno določenju intervala zaupanja. In sicer tukaj mogoče malo obrnemo idejo, in sicer ideja je ta, da imamo naprimer vnaprej podano vrednost nekega parametra, torej ali pričakovane vrednosti ali pa variance. Tukaj imamo za najprej primer za pričakovano vrednost, tukaj tale A nič. Torej, recimo, da nam je nekdo povedal, kaj je zdaj nekako pričakovana vrednost, ali A nič, in postavimo potem hipotezo. Zdaj, v literaturi to pogosto takole označijo z velikim H nič, kot neko rečejo nulta hipoteza. Torej, hipoteza je, da je pričakovana vrednost enaka A nič. In zdaj, na podlagi vzorca, na podlagi naših meritev, bi radi preverili, ali ta hipoteza drži, oziroma ali lahko na podlagi vzorca hipotezo zavržemo, torej, da se statistično bistveno odstopa ta hipoteza na podlagi vzorca. In sicer zdaj, kaj naredimo, je čisto enostavno. Zdaj, ko imamo ta primer z testiranje hipoteze za pričakovano vrednost, vzamemo potem seveda te statistiko, tako kot smo jo prejšnjič tukaj zgoraj vpeljali, ne? Tu nekje smo imeli napisano tole enačbo in dejansko za to privzeto vrednost pričakovane vrednosti, torej da je A enako A nič, izračunamo vrednost te statistike, torej te statistika, smo imeli tukaj zgoraj napisano, ne, če se spomnite. In seveda spet izhajamo iz samega vzorca. Ne, če tole še prej napišem, da imamo, torej spet izhajamo iz vzorca, ne, torej imamo neke meritve, torej vzorec, več teh meritev, recimo vse skupno, da je pač velikost vzorca n. In potem sestavimo spet na podlagi tega vzorca potem obe vzorčni statistiki, to smo rekli z povprečno in pa tale S kvadrat izračunamo in potem lahko določimo ob privzetku, da ta hipoteza velja, izračunamo vrednost te statistike. Zakaj te? Zato, ker pač preverjamo pričakovano vrednost. Ne? Potem drug primer, ki bo dokaj enostaven potem naprej, je pa, če bi nas zanimala hipoteza za varianco, potem bi seveda pa uporabili h kvadrat statistiko. In ta je te statistika, smo res zgoraj napisano, je potem enaka tale vzorčna statistika z povprečno minus A, pri čemer je zdaj tale A po hipotezi je enak A nič, torej bom tukaj kar tale A nič vstavil v tole enačbo. Potem pa vse skupaj podelimo še z S deljeno s korenom iz N in dobimo tole vrednost, torej tole zdaj bo neka vrednost te statistike ob privzetku, ne, ob hipotezi, ob privzetku, da je A enako A nič. In potem hipotezo preverimo tako, da testiramo tole vrednost te statistike tukaj, ki smo jo izračunali, z vrednostjo, kritično vrednostjo te statistike. Ne. To smo prejšnji še rekli, da če računamo za interval zaupanja spodno pa zgodno vrednost intervala zaupanja za te statistiko, to včasih rečemo tudi kritična vrednost posamezne statistike oziroma v tem primeru te statistike,
potem v bistvu poiščemo, ker se spet hipotezo testiramo na podlagi ali pa na stopni tveganja alfa, poiščemo po enačbi za verjetnost, da je torej absolutna vrednost te statistike večja od neke kritične vrednosti. Zdaj bomo tukaj TC označil kot kritična pri intervalu zaupanja, smo tukaj označili zgornjo vrednost intervala zaupanja, je enako alfa. To pomeni, da je popolnoma sorodno, podobno kot pri določenju intervala zaupanja. Torej iz te enačbe, samo to, še tu napišem, tale alfa, da se spomnimo, to je interval zaupanja in je tudi parameter, ki si ga izberemo. Ne, alfa ni interval zaupanja, ampak je alfa je stopna tveganja, pardon. Alfa je stopna tveganja. Ponovadi neka majhna vrednost, 1%, 5%. In potem iz te enačbe tukaj zgore potem določimo kritično vrednost, TC. TC, to bo pač to bo odvisno od te stopnje tveganja alfa in pa števila prostostnih stopenj, to pa smo rekli, da je enako n manj 1. N manj 1 je število prostostnih stopenj. In to razberemo, preberemo, da je TC, ne, preberemo iz tabel, torej s pomočjo tabel, torej uporabimo tabele. In zdaj, potem, ko imamo tole kritično vrednost te statistike, te spremenljivke, jo primerjamo z vrednostjo te statistike, ki smo jo začeli tukaj zgore ob privzetku, da je A enako A nič. In če velja, da je zdaj tale te statistike je lahko pozitivna ali pa negativna, če se spomnite, ne, potem, če velja, da je absolutna vrednost te naše, te statistike tukaj zgore, mogoče tukaj dodam še nek znak, da tale te tukaj, ki nastopa v tej enačbi za verjetnost, to je neka splošna statistika, ne, te, neka spremenljivka. Tale te ima pa neko vrednost, tako da mogoče tukaj dodam še neko zvezdico, indeks tukaj, da se loči. Torej, to je vrednost te statistike. In če je tale vrednost te statistike, absolutna vrednost, če je večja od te kritične vrednosti, to meni, da se tale te vrednost, te zvezdica vrednost nahaja v repih, mislim, da imamo tukaj še od prejšnjič. Ja, če se torej nahaja ta te zvezdica nekje v tem levem ali pa v desnem repu te porazdelitve, potem lahko rečemo, da se zelo veliko verjetnostjo lahko hipotezo zavržemo. Oziroma, če torej tole velja, potem rečemo, da hipotezo, da je A enako A nič, to je, da je pričakovana vrednost teh izmerkov enaka A nič, zavrnemo ali pa zavržemo, in spet na stopni tveganja alfa. Zdaj, včasih na mesto stopnje, to prejšnjič nisem povedal, ampak včasih na mesto stopnje tveganja ponekod vpeljajo tudi stopno zaupanja, to je pa pač ena minus alfa, če boste kdaj kje zasledili. Lahko tukaj tudi napisali, da zavržemo na stopni zaupanja ena minus alfa. Če pa je tale te zvedica, oziroma v bistvu absolutna vrednost te zvedica manjše kot TC, to meni, da se v bistvu nahaja, če se spomnimo tistega intervala zaupanja, če se nahaja v samem intervalu zaupanja, potem pa ne moremo zavreči hipoteze, ne moremo pa potrditi hipoteze, ne, ker še vedno obstaja neka verjetnost, da dejanska vrednost A nič, oziroma A se nahaja v teh repih, tako da s hipotezami, ko testiramo hipoteze, jih vedno samo zavržemo ali pa je ne moremo zavreči, rečemo. Ne rečemo, da jo potrdimo. Ker lahko bi se recimo izbrali nek drug A nič, ne, tukaj če A nič določen, pa bi ugotovili, da je ta absolutna te zvedica manjša od te kritična, pa bi se tem izbrali neki drugi A nič, pa bi dobili spet, da je ta absolutna te zvedica manjša od TC, eno ali drugo je lahko potem prava vrednost, ne moramo potem reči, da je potem zagotovo, da lahko potrdimo hipotezo, samo zavržemo jo oziroma zavrnemo na neki stopni tveganja alfa. Podobna zgodba je, potem, da sem že prej omenil, podobna zgodba je z testiranjem variance.
Torej, da imamo zdaj še hipotezo za neko drugo hipotezo, spet nulto hipotezo, rečemo temu za varianco, torej da nekdo pove, kakšna je varianca, torej sigma nič na kvadrat je neka vrednost. In potem za testiranje variance seveda uporabimo ki kvadrat test. Tu sem tudi mogoče pozabil reči, da zdaj v tem primeru pač rečemo, da uporabimo ki kvadrat test ali pa t-test, temu tudi rečejo. Čeprav gre za v bistvu ki kvadrat statistiko in pa ki kvadrat porazdelitev pri ki kvadrat testu oziroma t statistiko pa studentovo porazdelitev pri t-testu, ne? Samo drugo ime je. In kaj naredimo je, da enako kot prej, hi kvadrat zdaj v tem primeru izračunamo, torej sorodno kot prej, analogno, izračunamo hi kvadrat vrednost, ki je pač glede na velikost vzorca, tale n, ne, n manj ena, s kvadrat je tale vzorčna statistika, tukaj pa vstajamo potem, na mesto sigma kvadrat vstajamo potem tole našo hipotezo, torej da je sigma kvadrat enako sigma nič na kvadrat. Tukaj tudi je zdaj dodal neko zvezdico, ker to je zdaj vrednost, to je zdaj ni več spremenljivka, to je zdaj neko vrednost. Hi kvadrat. Torej bom še enkrat tukaj napisal, torej zdaj vrednost. Hi kvadrat ob privzetku, da velja hipoteza, ne, da je sigma kvadrat je enako sigma nič na kvadrat. In potem podobno kot pri prejšnjem primeru, ne, v bistvu za uporabo te statistike, tukaj tudi poiščemo kritično vrednost, zdaj tukaj, če se spomnite, pri hi kvadrat, ker je porazdelitev nisimetrična, imamo zdaj dve kritične vrednosti, spodno pa zgornjo kritično vrednost, tako da spoštno moramo obe poiskati. To pomeni, da če se samo da se spomnimo, pač poiščemo po enačbi, da je verjetnost, da je nek hi kvadrat spremenljivka statistika, ki je porazdeljena po hi kvadrat porazdelitvi, da je večja od neke zgornje vrednosti, to je bila recimo zgornja kritična vrednost za hi kvadrat, je enako alfa polovic, če je alfa stopna tveganja, dobimo zdaj iz tega vrednost hi kvadrat zgornja meja, potem pa še za spodno mejo je pa tale pogoj, da je hi kvadrat večji od spodne meje za hi kvadrat, oziroma spodna meja kritične vrednosti hi kvadrat je pa enako ena minus alfa polovic, to je pa potem tale spodna meja in potem preverjamo, če se nahaja tale vrednost hi kvadrat zvezdica v tem intervalu ali pa če se ne nahaja v tem intervalu. Torej, če se ne nahaja v intervalu, torej, če je hi kvadrat zvezdica recimo manjši od spodne meje ali če je hi kvadrat zvezdica večji od zgornje meje za hi kvadrat, to pomeni, da se nahaja v repih porazdelitve, v tem primeru potem rečemo, da hipotezo na ali pa pri stopni tveganja na stopni tveganja zavržemo. V bistvu lahko bolj eksplicitno napišemo torej hipotezo, da je sigma kvadrat enako sigma nič na kvadrat. Na stopni tveganja zavržemo. Ali pa zavrnemo. Oziroma, naš vzorec ne podpira hipoteze sigma kvadrat enako sigma nič na kvadrat v tem primeru. Seveda, če se nahaja vrednost hi kvadrat spremenljivke oziroma statistike v samih repih. Če pa se nahaja znotraj tega intervala zaupanja, znotraj teh mej, ne, spodne, zgornje kritične meje, torej ta, to je, sem najlepše napisal, to je spodna meja, ne, to je zgornja meja, potem pa ne moremo zavreči hipoteze. Torej vzorcem ne moremo zavreči hipoteze, da je sigma enako sigma nič na kvadrat. Potem po naslednjem, ja, nimam tu več prostora, bomo potem en primer samo pokazali, ampak je zelo enostaven. Tako da bi mogoče najprej še eno stvar vam tukaj predstavil, to ne vem, če je profesor včasih na predavanjih pove, včasih ne, ali kaj povedal, uporabi te statistike za preverjanje oziroma primerjave dveh vzorcev. Je kaj se kdo spomni na predavanjih. Recimo, da imamo, da merimo neko količino, pa merimo prvič, imamo recimo prvi vzorec, pa potem še enkrat ponovimo, meritev imamo drugi vzorec, in potem testiramo hipotezo, da se je pričakovana vrednost ni spremenila med obema vzorcema.
to ni omenil. Ok, bomo tukaj samo na hitro tole, samo vpeljali tole enačbo, samo toliko, da to slišite, da se lahko uporabi torej, te statistike tudi za ta namen. Torej, ideja je ta, tako sem zdaj na hitro povedal, torej, da imamo recimo dva vzorca. To se lahko predstavljate recimo takole, da merimo neko količino, naprimer z istim inštrumentom, najprej naprimer zjutraj, pa potem ponovimo meritve še popoldan. In smo dobili potem dva vzorca. Ta dva vzorca tukaj sta označena z temi spremljivkami x pa y. Tukaj na levi zgoraj, ne, x pa y, to sta dva vzorca. In zdaj tukaj je privzetek naš, da je tale, so te meritve iz prvega vzorca, tele xi, da so porazdeljene spet po normalni porazdelitvi s pričakovano vrednostjo ax in pa z varianco sigma kvadrat. Pri drugem vzorcu pa predpostavimo, da morda se pa lahko kaj zgodi s pričakovano vrednostjo, tako da potem predpostavimo, da so te spremljivke y i potem porazdeljene po normalni porazdeljitvi spet, ampak za drugo pričakovano vrednostjo. Tukaj je privzetek, da se pa varianca ni spremenila. Torej, privzetek pri tem testiranju je, da sta varianci teh izmerkov v obeh vzorcih pa enaki. Zato tukaj pišem sigma kvadrat brez nekih indeksov x v y. Samo pričakovane vrednosti sta se morda spremenili. No in potem preverjamo s pomočjo teh dveh vzorcev, torej zdaj, ko imamo dva vzorca, imamo potem dva seta vzorčnih statistik, ne, imamo potem poprečno vrednost za prvi vzorec, pa s kvadrat za prvi vzorec, pa podobno za drugi vzorec in preverjamo hipotezo tukaj, da se nič ni zgodilo. Torej, da ni prišlo do spremembe pričakovane vrednosti med meritvama. V primerih prejšnjih kolokvijev boste videli eno nalogo uporabe tega. Torej, hipoteza je, da se nič ni zgodilo. Torej, tole tukaj, kaj smo napisali, tole tukaj pomeni, da se med meritvama ni zgodilo nič. Ni zgodilo nič v smislu, se ni zgodilo nič z samimi spremenljivkami. Tukaj zdaj vidim, da. Ja, točno na meji običajno, ja, je tudi dobro vprašanje, ja, to je pa različno od literature. Jaz sem tukaj zdaj zgoraj pisal večje ali nisem pisal večje ali enako, pa manjše ali enako, to pa je odvisno od literature. Včasih pišejo, če je prav na meji, da se potem vzame, da ne zavržemo, tako smo tukaj napisali, če pa je, torej vprašanje, če ste videli, je bilo, kaj se zgodi, če nam pade tale recimo vrednost h kvadrat ali pa tudi te zvezica ravno, da je enaka kritični vrednosti. To je podobno, ko smo prejšnji delali recimo interval zaupanja, smo potem tudi izračunali spodno pa zgodno mejo in smo rekli, da če se nahaja, da pač je to naš interval zaupanja, tukaj bi bilo podobno, ne? Da če je ta vrednost spremenljivke oziroma statistike ravno enaka kritični vrednosti, potem jo upoštevamo v intervalu zaupanja oziroma potem rečemo, da ne moremo zavreči hipoteze, torej samo če se nahaja izven tega intervala zaupanja, tako smo tukaj napisali, brez načaja, potem samo v tem primeru hipotezo lahko zavrnemo oziroma zavržemo. Tukaj spodaj vidim, da sem pa pisal, včasih pišem, tukaj vidim, da je še prejšnjič ostalo, tole bom zbrisal, da bo potem tole tako, kot sem zdaj rekel. Torej, če zdaj se k temu testiranju samo vrnem, torej hipotezo, preverjamo, da je ax enako a y in potem tega zdaj ne bomo izpeljali, ker ta izpeljava ni tako enostavna za tole te statistiko, ampak izkaže se, da če sestavimo takšno enačbo, kot je tukaj podana za tole te statistiko, velja, da je te statistika oziroma ta spremenljivka te spet porazdeljena po studentovi porazdelitvi, to imamo tukaj na desi napisano, ampak z temi prostostnimi stopnjami, torej nx plus minus 2, to meni nx je število izmerkov, ali pa velikost vzorca, prvega vzorca s temi x izmerki, ny pa je velikost vzorca, drugega vzorca z y temi oznakami, ne, izmerki. Tako da se to število prostosti stopen zdaj potem spremeni. Tile sx kvadrat pa sy kvadrat sta potem obe deviaciji standardni za oba vzorca, tako kot sem rekel. In pa tukaj sem zdaj drugače označil, nisem z poprečno, ampak sem z x poprečno pa y poprečno označil, to sta pa zdaj obe
tudi vzorčni statistiki za oba vzorca za kot poprečne vrednosti, ne, obeh vzorcev. Torej, ta statistika se izkaže, če tako sestavimo, kot po tej enačbi, je porazdeljena po studentovi porazdelitvi. In kaj naredimo je, da v to enačbo vstavimo zdaj hipotezo, da je AX enako AY. Zdaj, AX pa AY mi ne poznamo, ne, tega nikoli ne poznamo, zato je pač ta ideja, da se te statistika sestavi nekako v tej obliki, da v enačbi nastopa razlika AX minus AY in potem lahko preverjamo hipotezo, da je AX enako AY. Ker se nam potem tole tukaj učteje, ker tega ne poznamo. Ne? Vrednosti AX, AY nikoli ne poznamo. To so dejanske vrednosti. Ne? No in zdaj, če vstajamo tole po hipotezi, da je AX enako AY v to enačbo, potem bistvo, kar tukaj označil, je tole tukaj enako nič po hipotezi. Ne? Je tale AX minus AY enako nič. Vse ostale količine poznamo, tako da potem spet lahko izračunamo vrednost te statistike, tukaj, tale te, in potem enako preverjamo kot prej pri primeru za ocenjevanje oziroma za testiranje hipoteze za pričakovano vrednost. Torej spet poiščemo kritično vrednost za te statistiko in potem, tako sem tukaj napisal, ne, podobno kot prej, če je tale vrednost, pa mogoče tukaj dodam spet tole zvezdico, to je zdaj prav zdaj neka vrednost te statistike tukaj. Ne? Če je večja od te kritične vrednosti, potem zavrnemo hipotezo, da sta pričakovani vrednosti teh spremenljivk enaki. Torej, zelo veliko vrednost lahko potem rečemo, da se je med meritami nekaj zgodilo za to našo spremenljivko, ki smo jo merili. Ker oba vzorca kažete na to, da se je pričakovana vrednost, torej AX in AY, niste enaki, da ste se spremenili. Zdaj, torej, za primerjavo torej, dveh vzorcev, torej njunih pričakovanih vrednosti, lahko potem upravimo te statistiko, ki smo že spoznali, ne, samo pač tale enačba je zdaj precej drugačna. Potem pa imamo tudi še en test, ki ga bom tudi samo omenil tukaj, ne bomo dovoljnih primerov naredili, samo toliko, da slišite, tudi ne vem, če je profesor povedal, je pa še en test, kjer pa primerjamo disperzije oziroma variance. Zdaj pri primerjavi varianc, torej spet imamo dva vzorca in imamo torej varianco sigma 1 nakrat iz prvega vzorca, pa sigma 2 nakrat iz drugega vzorca. In je hipoteza, ki jo preverjamo zdaj s tem testom, ki ga bom zdaj na hitro predstavil, je pa tale, tako kot prej, da se nič ni zgodilo, oziroma da se tale varianca ni spremenila. Torej, da iz obeh vzorcev pričakujemo, da se po hipotezi, ne, da se varianca ni spremenila, da je sigma 1 na kvadrat, enako sigma 2 na kvadrat. Zdaj za to primerjavo, a pa testiranje te hipoteze, pa uporabimo zdaj neko novo spremenljivko oziroma statistiko, ki je še nismo vpeljali, pa tudi novo porazdelitev. To je pa tako na F statistika, tale F tukaj, in sicer je definirana takole, torej tukaj, kaj je podčrtano, oziroma tale vez zgornji del tukaj, tole tukaj, kaj bom zdaj podčrtal, to je definicija F statistike tukaj zgore. Torej, tole tukaj je vse skupaj je definicija. Torej, če imamo spremenljivke, recimo x1 pa x2, ki sta obe porazdeljeni po hi kvadrat porazdelitvi, ampak v splošnem z različnimi prostostnimi stopnjami. Torej, recimo, da imamo x1 spremenljivko, ki je porazdeljena po hi kvadrat z k1 prostostnimi stopnjami, x2 pa je porazdeljena z hi kvadrat z k2 prostostnimi stopnjami, potem sestavimo to novo spremenljivko oziroma statistiko, ki je, se imenuje F statistika in je takole definirana. Je torej, v bistvu razmerje x1 deljeno z prostostnimi stopnjami, torej x1 za k1 deljeno z x2 deljeno za k2. Tukaj, to je, kar sem zdaj prebral. In potem velja, da je tale f statistika, ki je tako definirana, da je potem porazdeljena dp po df po f porazdelitvi, oziroma običajno torej imenujemo Fischer oziroma Snedekorjeva, če boste kdaj kje zastopili, Fischer, Snedekorjeva, pa še samo Snedekorjeva porazdelitev. In tale porazdelitev tukaj za razliko od te pa hikrat statistike oziroma porazdelitve je pa odvisna od dveh parametrov, ne, jasno, pač od teh dveh k1 pa k2, ki sta dejansko prostostni stopni pri x1 pa x2 spremenljivkah.
In zdaj, kako tole upravimo za testiranje, to se pa spomnimo, da če imamo zdaj recimo x1, naprimer, če gledamo pač po definiciji tukaj zgore f statistike, mora biti x1 porazdeljen po h kvadrat z k1 prostostno stopnjo. To se pa spomnimo, da ko imamo nek vzorec, pa če smo prevzeli, da so naše izmerki porazdeljeni normalno, da potem velja, da je tale x1 tukaj, se izraža tudi na ta način, to smo prejšnjič peljali, ko smo h kvadrat statistiko vpeljali, pri čemer je k1 število prostostnih stopenj, oziroma v našem primeru je to, pač, če imamo velikost vzorca n1, pri teh x1 spremljivkah je število prostostnih stopenj potem n1 minus 1, to pomeni, da je potem takem je tale x1 spremljivka enako potem n1 minus 1 krat tale stalna deviacija s1 na kvadrat deljeno z sigma 1 na kvadrat in potem podobno tudi potem še za x2 spremljivko, ki pač je splošno lahko iz nekega drugega vzorca, ki ima drugo velikost, drugo število izmerkov, n2, ne, recimo, zato potem tudi, potem število prostostnih stopenj lahko drugačno, zato tale k2. No in če zdaj tole definicijo za x1 oziroma za x2 zdaj vstavimo v to zgornjo definicijo za tole f statistiko, potem dobimo tole enačbo tukaj za f statistiko, kateri nastopata potem obe stalni deviacije, obe te vzročni statistiki za prvi pa za drugi vzorec, S1 na kvadrat pa S2 na kvadrat, pa tudi obe varianci, sigma 1 na kvadrat pa sigma 2 na kvadrat. In zdaj po definiciji tele F statistike tukaj zgore potem velja, da je to porazdeljeno po F porazdelitvi z tema dvema parametroma, N1 minus 1 pa N2 minus 1. In zdaj, kako to upravimo, spet ideja, to je to, kar sem že prej povedal tukaj spodaj, hipotezo, preverjamo, da se nič ni zgodilo z našimi spremenljivkami, ki smo jih merili v recimo različnih trenutkih, da se torej varianca nič ni spremenila, torej da je sigma 1 krat enako sigma 2 na kvadrat. Zdaj, če je tole enako, potem se nam tele tukaj zgore v enačbi, ki smo ravno kar zapisali za F statistiko, se nam sigma 1, torej obje varianci tukaj, se nam potem uničita, se pokrajšata in nam potem ostaja samo tale tukaj vrednost. Torej, v bistvu izračunamo, torej tukaj, tako sem prej označeval za temi zvedicami, torej v bistvu izračunamo vrednost F statistike, torej tole je zdaj vrednost F statistike ob privzetku, bom kaj takole napisal, ne bom si ga pisal tukaj, ob privzetku, da sta varianci enaki, ne, da je sigma 1 na kvadrat enako sigma 2 na kvadrat, torej ob privzetku, da tole velja. In potem, ko enkrat tole izračunamo, potem spet preverjamo, spet ideja podobna kot pri recimo h kvadrat testiranju, da potem spet moramo poiskati kritične vrednosti zgornjo pa spodnjo mejo za tole F statistiko in spet poiščemo iz tukaj nisem prav eksplicitno napisal, ampak iz podobnih, torej iz enake enačbe kot za h kvadrat, torej da je verjetnost, da je F statistika večja od recimo zgornje kritične vrednosti, da je enako alfa polovic, ker je alfa stopna tveganja in podobno potem še za spodno mejo. Obe meji poiščemo in potem preverjamo, torej tukaj sem označil kot zgornja meja, tukaj F kritična zgornja meja, F kritična spodna meja, tukaj z indeksom, tukaj sem zdaj pač takole zapisal, to so zdaj tele vrednosti za stopnje tveganja, ne, alfa polovic pa ena minus alfa polovic, to sta zdaj oba parametra pri tej F porazdelitvi K1 pa K2, ker smo rekli, da K1 je v bistvu N1 minus 1, K2 pa je N2 minus 1, ne? Što je število prostostnih stopenj K1, K2. Zdaj nijem dobene tabele tukaj pripravljene, ampak da, če so spet te vrednosti, kritične vrednosti F statistike so spet tabelirane, pri čemer imamo pa zdaj seveda dva, kot rečeno, dva parametra K1 pa K2 in potem spet preberemo, pa še seveda še en parametr, to pa je alfa, ne, stopna tveganja. In potem spet preberemo vrednosti, kritične vrednosti zgornje pa spodne meje za tole F statistiko in potem preverjamo, če se tale F zvezdica nahaja v tem intervalu med spodno pa zgornjo mejo ali pa izven tega intervala, če se nahaja izven intervala, potem spet zavrnemo hipotezo, da sta varianci enaki. Tukaj je nekaj podobnega, ko smo rekli pri h kvadratu, tudi v bistvu pri te statistikah, pri tabelah, da dejansko tabelirajo tele vrednosti samo pri takem pogoju, da je F večji od neke zgornje meje, tako da lahko potem spodno mejo potem poiščemo za tole enačbo tukaj. Torej, to je kaj pomembno, če si boste kje pač zapisali,
je torej tole, kako poiščemo zgornjo mejo kritične vrednosti ali pa tega intervala zaupanja, tale enačba tukaj spodaj je pa za spodnjo mejo. Torej dejansko se izkaže, da je pač spet enaka tabela pri teh enaki stopni tveganja alfa polovic, samo da moramo te dve stopni tukaj prostorni stopni K2, K1, moramo zamenjati tukaj kot parametra, pa potem na minus prvo dejansko se izkaže, moramo potem izračunati, to je potem vrednost za spodnjo mejo. Ne? In potem velja, da če je, kot rečeno, da če je tale vrednost F zvezdica, zgore smo označili, torej če je F zvezdica manjši od spodnje kritične meje ali če je F zvezdica večji od zgornje kritične meje, potem hipotezo, da je sigma 1 na kvadrat enako sigma 2 na kvadrat, zavrnemo na stopni tveganja ali pri stopni tveganja alfa. Ja, mogoče samo en zelo hiter, enostaven primer, ker kot rečeno, tu so dokaj enostavni primeri teh izračunov v statistiki. Zdaj bom moral nekaj številk pripisati. Torej, primer je ta, da imamo zdaj nek set, torej nek vzorec meritev, pa recimo, da imamo podane takole, to so zdaj meritve xi, pa imamo neko množico ali pa neki set meritev, kar napisati, tele vrednosti, recimo 0,44, 0,46, 0,5, 0,47, 0,48, 0,47, torej to je naš vzorec, torej 1, 2, 3, 4, 5, 6, torej velikost vzorca N je 6, imamo 6 meritev. In zdaj je vprašanje sledeče, ali lahko zdaj na stopni tveganja alfa je 10%, trdimo, da meritve ne podpirajo hipoteze, da je pričakovana vrednost 0,5 nič. Torej, nulta hipoteza, torej bi tako napisali, ne, to je zdaj trditev, ki jo preverjamo, to je hipoteza, je ta, da je pričakovana vrednost te spremenljivke xi, da je enaka a nič, ki je pa enako, kot rečeno, 0,5 nič. Zdaj testiramo na podlagi tega vzorca, ne, za idealnem primeru bi imeli ta vzorec izredno velik, ne, če je zelo velik, kako vedno bolj natančno potem testiramo, bolj natančen rezultat bomo dobili. Zdaj v praksi ne moramo zdaj poljubno velikih vzorcev potem izmeriti, torej, ker je pač smo omejeni časovno ali pa tako drugače, tako da potem vedno z manjšimi vzorci potem nekako s pomočjo statistike potem želimo sklepati o sami porazdelitvi izmerkov, ne, oziroma parametrih tukaj tehle izmerkov. Kot rečeno, zdaj, ko imamo tukaj tale vzorec, velikost tukaj smo že določili, torej je število prostorstvenih stopenj, ki smo do zdaj večinoma za k označevali, smo rekli n manj 1, torej to je 5, to je število prostorstvenih stopenj. Potem pa moramo izračunati za ta vzorec tukaj, potem obe vzorčni statistiki, ne, z povprečjem je potem enako 1 z n krat vsota, ok, x smo označili, bom z x označil. Torej x poprečen, to je vzorčna statistika za tale vzorec zgoraj, je pač poprečje tehle vrednosti in tole bi dobili potem, da je enako 0,47, to je prepisal. In pa potem še drugo, stano deviacijo statistiko, tole je pa potem enako 1 z n manj 1 krat vsota xi minus x poprečno na kvadrat in če tole bi vstavili, bi pa dobili, da je enako tole 0,02 na kvadrat približno. Torej S je enako 0,02. In zdaj, ker testiramo hipotezo o pričakovani vrednosti, potem seveda v tem primeru upravimo te test, ne? Tako da potem izračunamo te vrednost te statistike ob tej hipotezi, torej bom spet tukaj za zvedico, ko smo že prej označili, samo toliko, da vemo, je tole potem enako, zdaj bom iste oznake označil, torej uporabil x poprečen, x poprečen minus vrednost, pričakovanje vrednosti, torej ob hipotezi, ne, a enako a nič, torej to je a nič, deljeno z
S deljeno z korenom iz N, oziroma potem tukaj v števcu dobimo koren iz N. In tole, zdaj tukaj, če zdaj vstavimo te podatke, samo da tole preverim, zdaj, ker je x povprečen, je manjši, 0,47 od te hipoteze, bo tole vsekakor negativno, ne? Torej dobimo minus približno 3,67. Torej, to je zdaj vrednost te statistike ob hipotezi A enako A nič. Potem pa vemo, da je tale te statistika tukaj zgoraj, tako takole zapišemo, za tale vzorec je porazdeljena po studentovi porazdelitvi z najmanj eno prostostno stopno. Tukaj zgoraj smo že zračunali pri petih prostostnih stopnjah. Tako da potem vse, kaj preverjamo, je, zdaj moramo poiskati kritično vrednost te statistike, torej da je tole verja, ne, da je absolutna vrednost te statistike večja od TC, je enako potem alfa. Alfa je bil podatek, mislim, da 10%, ja, torej 10%. Torej zdaj iz tega potem razberemo kritično vrednost, bom tako napisal, kot kritična vrednost je vrednost v odvisnosti od dveh parametrov, ne, od alfa, bom kar tako napisal, alfa je 10%, pa potem še od števila prostostnih stopenj, to pa je najmanj ena, dajmo tako napisati. Najmanj ena, tole tukaj je enako, smo rekli, 5, to imamo podano, to pa potem na podlagi tabele, ne, s pomočjo tabele. Poiščemo. Zdaj tega morda ne bi zdaj še enkrat iskali, bom samo prepisal tukaj svoj zapisko, tole bi potem dobili, da je tale kritična vrednost te statistike s pomočjo tabele je potem 2,015, če sem tole pravilno prebral, in potem preverjamo tole te zvezdica in pa tole kritično vrednost, oziroma v bistvu smo rekli absolutno vrednost, ne? Torej tole preverjamo. Če je tale vrednost večja od kritične, potem zavrnemo. In zdaj tukaj dejansko, bom kar takole napisal, tole velja, kaj sem ravno kar napisal, ne? Absolutna vrednost te zvezdica je 3,67, to je večje od 2,015, večje od kritične vrednosti. To pomeni, da se te zvezdica nahaja nekje v repu porazdelitve. Torej, če tako samo na hitro skiciram, imamo tole studentovo porazdelitev, takole. To je porazdelitev in potem imamo spodno zgorno mejo, to je zdaj recimo spodna kritična, to je zgorna kritična in zdaj naš te zvezdica se nahaja nekje niže od spodne meje, ne? Torej se nahaja recimo nekje tukaj, je pa naš te zvezdica, torej se nahaja v repu in to pomeni, da lahko zdaj na podlagi vzorca z veliko stopnjo zaupanja potem zavrnemo hipotezo. Torej, lahko napišemo torej na podlagi, torej odgovor bi bil potem, da na podlagi vzorca, to se vedno moramo zavedati, da so ti rezultati, ki jih statistiko dobimo, so vedno na podlagi vzorca. Ne? Nek drug vzorec za isto spremenljivko bi nam lahko dal tudi drug rezultat, ampak zdaj, ker si izberemo to stopno tveganje, vedno zelo majhno, je zelo majhna vrednost, da bo nam drug vzorec dal pa drug rezultat. Torej, na podlagi vzorca lahko hipotezo, da je A enako 0,5 nič, zavrnemo na stopni tveganja. Alfa je 10%. To pač vedno zraven pripišemo, ne, na kakšni stopni tveganja, tako sem prejšnjič rekel, zato, ker je to en izmed parametrov, ki nam določa potem ta ali interval zaupanja, ali pa to dejansko kritično vrednost te oziroma hikvadrat statistike, tako da je to pomemben podatek potem na koncu, ko podajamo rezultat. Tako da tega potem ne pozabiti, če bo kakšen takšen primer še tega pripisati, ne? Na kakšen stopni tveganja smo ugotovili ali interval zaupanja, ali smo pa zavrnili neko hipotezo. Ne? Torej, čisto enostavni so to primeri, ko sem rekel, potem bi pa recimo še samo tole zdaj nadaljevali z tem primerom, sicer tako sem prej rekel, kdaj bi pač uporabili tole, kar smo prej napisali, enačbo, ko primerjamo dva vzorca za isto spremenljivko, ne? Recimo, da smo najprej izmerili pri tem primeru, ki smo ga zdaj naredili, tale vzorec tukaj zgore, xx smo ga napisali, potem pa čez nekaj časa ali pa kasneje ponovimo meritev, ne? To bi bil potem zdaj B primer. Ponovimo meritev.
in dobimo potem nek nov vzorec. To pomeni, da smo zdaj izmerili iste spremenljivke, isto količino merimo, ne? Neznanko. Ne? In dobimo potem zdaj nov vzorec, ko bomo zdaj z y označil, in dobimo zdaj tele vrednosti nič celih 5,2, nič celih 5, nič, nič celih 5,5, nič celih 5,3, nič celih 5,2, nič celih 5,3. No, 1, 2, 3, 4, 5. Tukaj zdaj v tem primeru imamo enako velik vzorec, ampak ni nujno, da bi bil enako velik vzorec kot v prvem primeru. Ne. Tukaj zdaj pač tak primer bil izbran, 2, 4, 6, ja. Da je velikost tega drugega vzorca, torej bom dal tukaj indeks y, je enako v bistvu velikosti vzorca iz prejšnjega, tukaj zgoraj, prejšnjega vzorca, tudi je bil, bom dal tukaj še indeks, a pa bom postil tukaj n. In zdaj je vprašanje, ali lahko zdaj zavržemo hipotezo, da se nič ni zgodilo vmes, ne? To meni, kaj se tiče pričakovane vrednosti, torej da se vmes med posameznima tema meritvama, med obema vzorcema, da se pričakovana vrednost ni spremenila. Torej hipoteza, ki jo preverjamo, je, da je pričakovana vrednost iz prvega vzorca, bom takole označil AX, ker smo zgore vzorec označili z X, tukaj XI, da se torej pričakovana vrednost ni spremenila. Torej to je hipoteza, ki jo preverjamo. Zdaj, v bistvu, na podlagi teh vzorcev preverjamo, ali se je zdaj vmes kaj zgodilo za našo spremenljivko ali ne. Ali imamo še nek drug vpliv, ne, recimo, ki bi s časom nam spreminjal pričakovano vrednost te spremenljivke. Torej, to je zdaj hipoteza, ki jo testiramo. In to smo prej zgore napisali enačbo, ki jo uporabimo, tako da najprej mogoče za tale vzorec tukaj, ker še nismo napisali obe vzorčni statistiki, izračunamo torej y poprečne, potem ena z n, y, vsota y, torej bi dobili potem, da je enako nič celih 5, 2, 5, potem še pa stano deviacijo, pa tukaj bom dal indeks y, tole pa dobimo ena deljeno z n, y, minus ena, vsota y i minus y poprečen na kvadrat. Tole je pa približno enako nič celih nič 1,6 na kvadrat. Tole tale s y je nič 1,6. In zdaj pač uporajamo, ker zdaj primerjamo dva vzorca, torej preverjamo hipotezo, da se tale pričakovana vrednost ni spremenila. Uporajamo tole enačbo tukaj zgoraj. Tole tukaj smo prej peljali tukaj ob hipoteze, da je AX enako AY, torej tole enako nič. Bom samo še enkrat napisal, tukaj spodaj, samo da vemo, katero enačbo smo uporabili, torej te zvezdica, potem pa samo pripisal rezultat, ki ga dobimo, torej številko, številični rezultat. Torej tukaj imamo potem razliko, tukaj zgore smo označili z X, ne, ja. Imamo torej razliko obeh vzorčnih statistik, torej tih poprečji. Potem pa imamo tukaj v imenovalcu, imamo tu za en koren, ena z nx plus ena z ny. Zdaj, mislim, z nx prej tam zgoraj označeval, ampak to boste razumeli. Nx je velikost vzorca s temi spremenljivkami, ki smo jih z x označili. Tale nx je dejansko smo zgoraj z n tukaj, ne? Smo z n označili, smo dali tukaj še tega indeksa. Samo vem, da bom konsistentno s tem zapisal. Ja. Okay. Tole, potem pa še nam manjka naprej. Tole je tale ulomek, potem pa še krat, tu imamo pa še en ulomek. Da bi se samo v to enačbo za te zvedice vstavimo te podatke iz obeh vzorcev. To sta pa zdaj o velikosti obeh vzorcev minus 2. Tukaj imamo pa še v imenovalcu še en koren, tukaj je pa nx minus 1 krat sx kvadrat plus n oklepaju y minus 1 krat sy na kvadrat. Samo da preverim, če sem v enaki obliki tudi zgore zapisal. Ja, ok. Torej, tole zdaj samo izračunamo, torej vrednost te statistike izračunamo, vemo pa, da je tale te statistika porazdeljena po, še tole napišemo, po studentovi porazdelitvi z nx,
tukaj se skriva število prostostnih stopenj, tukaj zgore nx plus ny minus 2 prostostni stopnje. Torej, tole tukaj je število prostostnih stopenj. Zdaj v tem primeru za tole t statistiko, ki je tako definirana. In če zdaj se pač vstajamo v to enačbo tukaj, vse tele vrednosti poznamo, to so vse podatke iz obeh vzorcev, potem bi zdaj v tem primeru dobili, da je vrednost te statistike je potem približno enaka 5,3, ko vstavimo podatke noter. Potem pa smo rekli, da je velikost obeh vzorcev nx je 6, pa ny je 6, torej je število prostostnih stopenj potem 10. Bom tukaj z k spet označil, torej k je nx plus ny minus 2 je enako 10, nekaj smo rekli nx pa ny sta zdaj v tem primeru enaka, ampak ne rabite biti enaka. Dobimo torej 10 in potem samo spet poiščemo s pomočjo tabele iz tega pogoja, da je torej absolutna vrednost te statistike večja od tele kritične vrednosti, enako spet alfa, tukaj ne vem, če sem omenil, na kakšne stopnje tveganja, mislim, da ti ni napisano, torej za neko stopno tveganje alfa, bomo kar takole napisali, poiščemo kritično vrednost, torej iz tega potem razberemo kritično vrednost pri alfa, recimo, da si izberemo 10%, naprimer, ne, če je to podatek, in pa prostostni stopen pa je nx plus ny minus 2, torej tole, tukaj smo pa rekli, da je 10, in to preberemo iz tabel spet, in če sem jaz tole tukaj pravilno takrat prebral, je tole enako 1,81. To morda še lahko tudi sami potem malo preveriti doma. 1,81 in tukaj zdaj vidimo, da tale te zvezdica, to, kar smo tukaj zgore izračunali, je večja od kritične vrednosti, torej absolutno gledano je večja, tudi če bila negativno, ne, je večja od tele kritične vrednosti, to pomeni, da hipotezo v tem primeru, hipotezo, da sta obe pričakovani vrednosti, torej ax pa epsilon, torej teh spremenljivk iz prvega pa iz drugega vzorca, da sta enaki, potem zavrnemo na stopnje tveganja alfa alfa je 10%. Torej, to je dokaj velika stopnja tveganja, to pomeni, da lahko bi našli kakšne vzorce, torej, da bi še enkrat ponovili meritve kakšne vzorce, ki pa ne bi zavrnili te hipoteze, da se vmes nič ni zgodilo. Tako recimo, če se recimo izberemo drugo stopnjo tveganja, da bo stopnja tveganja manjša, s tem bomo dobili tale interval zaupanja večji, to se prejšnji spomnite, je recimo tukaj še primer, tukaj imam primer za 1%, ampak je tudi premajhna vrednost kritična, tako da smo tale t zvezdica v tem primeru dobili kar veliko vrednost, 5,3. Tako da tudi pri stopnjem tveganja 1% bi tudi zavrnili hipotezo. Sej na nek način, že tako samo po občutku na oko, če bi gledali tele vrednosti tukaj, ki so bile izbrane za epsilon, tale vzorec epsilon, nekako zgleda, da so nekako odstopajo malo navzgor, so bistveno večje kot pa v tem vzorcu x1. Tukaj so večinoma manjše kot 0,5 nič, tukaj so pa vse večje od 0,5 nič, tako da bi že po občutku verjetno lahko sklepali, da bo neki takšen rezultat. Tukaj pa dobimo pač prav nek numerični, statistični rezultat po takšnem primerjanju obeh vzorcev. Zdaj, obeh varianc tukaj ne bomo primerjali, tukaj, kot rečeno, da lahko to primerjamo, torej to hipotezo, ne primerjamo, ampak testiramo to hipotezo, je vedno privzetek, da se pa varianci nista spremenili, da sta obe varianci sigma kvadrat, da sta enaki. Spet to je za neki parametr, ki ga ne poznamo. Tako moramo privzeti, da obe poznamo, ker drugače ne pridemo do te enačbe, ki smo jo tukaj zgore zapisali. Samo sekundo. Torej, ta enačba, ki smo tukaj zgore zapisali za te tukaj, tu imam miško, za tole, torej tole enačbo tukaj, to samo velja ob privzetku, da sta varianci obeh vzorcev, oziroma obeh spremenljiv v obeh vzorcih enake, da se niso spremenili. Zdaj, lahko bi najprej preverjali recimo z tole disperzijo, s primerjavo disperzijo, torej z F statistiko oba vzorca,
preverili, ali je ta hipoteza, da sta obe varianci statistično, da se da ne odstopata bistveno. Če bi to najprej ugotovili, bi potem šli najprej preverjati, naprej preverjati potem še, da se tudi pričakovana vrednost ni spremenila. Ali pa nam pač nekdo pove, da zaupamo, da se varianca ni spremenila, ali pa ob privzetku, da se varianca ni spremenila, testiraj, ali se je pa vendarle spremenila tale pričakovana vrednost oziroma ali se ni spremenila pričakovana vrednost. Torej tole nam je še ostalo od prejšnjič, kar se tiče, bomo zdaj naredili odmor, malo sem podaljšal. Torej tole nam še ostalo od prejšnjič za testiranje oziroma ocenjevanje parametrov normalne porazitve. Torej tukaj smo zdaj bili še vedno vse pri privzetku, da imamo meritve, ki so porazdeljene po normalni porazitvi in smo potem pač testirali ali pa izračunali interval zaupanja za pričakovano vrednost oziroma za varianco. Potem pa zdaj naslednji korak, bomo pa začeli potem po odmoru, so pa oblikovni testi se imenujejo, to ste tudi že slišali na predavanjih, tukaj bomo samo še enkrat ponovili, ta najbolj znan Pearsonov h-kvadrat oblikovni test, torej tukaj je pa zdaj ideja ta, da pa zdaj imamo meritve in imamo hipotezo, da pričakujemo, da so izmerki porazdeljeni po neki porazdelitvi. Tukaj desno zgore je označena za dp pod x oziroma f od x, recimo. In da testiramo to porazdelitev, potem lahko uporabimo na primer Pearsonov h-kvadrat test. To bomo potem po odmoru naredili, torej samo na hitro ponovili, to ste že slišali, bo potem en primer naredili, potem bomo pa verjetno že šli tudi na metodo najmanjših kvadratov. Obstaja še en test, to je test Kolmogorova. Za oblikovni test, ta test Kolmogorova bomo pa verjetno potem naslednjič predstavili. Tako da bi potem, če se strinjate, naredimo tako kot ponavadi 15 minut odmora. Ja? Ok. Tako da se potem čez 15 minut, vi, ki ste nadaljavo, se čez 15 minut potem spet slišimo. Torej, da testiramo hipotezo, da so naši izmerki, da so izmerki sami po sebi, da so porazdeljeni po neki porazdelitvi. Torej, da imamo podano neko pričakovano porazitveno funkcijo. Torej, tole tukaj je naša hipoteza, ki jo preverjamo. Torej, tole mora biti podano, tale funkcija f od x. In je zdaj v bistvu potem hipoteza, da so naši izmerki, ali se tukaj napisano spodaj, torej imamo izmerke xi, in so potem na izmerki xi porazdeljeni po tej porazdeljeni funkciji dp pod x, oziroma so porazdeljeni po funkciji f od x, recimo, če takole kar označim. In zdaj obstaja več vrst testov za testiranje te hipoteze. Tak najbolj popularen je morda tale Pearsonov h-kvadrat test, ki si ga bomo tukaj pogledali, kot rečeno, še en drug zelo pomemben test je test Kolmogorova, ki ga bomo potem naslednjič pogledali, naslednji teden. Dalje, Pearsonov h-kvadrat, pogosto test, tu moče še manjka, ne, se v literaturi pogosto označi z temle indeksom p, da se loči tale h-kvadrat od navadnega h-kvadrat testa ali pa h-kvadrata statistike, da vemo, da govorimo o Pearsonovem h-kvadrat testu, če boste zdaj zasledili tole. Zdaj, ideja je ta, da imamo torej, kot rečeno, nek vzorec naših meritev, ne, tu, če tu levo napišem, imamo vzorec izmerkov xi in imamo skupno n meritev. In kaj naredimo potem je, da določimo, izračunamo histogram, kar pomeni, da si izberemo neko primerno število, bom potem kasneje povedal, kaj je primerno število razredov, torej v bistvu intervalov, torej da celoten razpon naših izmerkov od spodne vrednosti, recimo tukaj do zgorne vrednosti, razdelimo v nekaj intervalov. V splošnem tile intervali, tile razredi ne rabijo biti enako široki, torej so lahko različno široki, tako je tukaj nakazano na tej skici tukaj tega grafa. In potem preštejemo, koliko izmerkov pade v posamezni interval, v posamezni razred, torej tem intervalom rečemo razred. In recimo, da smo tole, kaj je tukaj označeno, torej tole tukaj, da je to recimo kati razred
in da potem v tem katem razredu tukaj preštejemo vse skupaj nk izmerkov, torej da pade v tale kati razred nk izmerkov. No in ideja je potem sledeča, da primerjamo to, kaj nam pove vzorec, torej koliko izmerkov pade v posamezni razred, torej nk izmerkov v katem razredu, primerjamo s pričakovanim številom izmerkov v posameznem razredu. Zdaj, kaj pa je pričakovano število izmerkov v posameznem razredu? To pa je vsekakor jasno ne, povezano s tole porazdelitveno funkcijo, tukaj, ki jo testiramo in sicer lahko izračunamo, tukaj je že napisano, lahko izračunamo pričakovano število izmerkov po tej enačbi. Če imamo skupno število izmerkov n, je potem pričakovano število izmerkov v katem razredu produkt števila vseh izmerkov z verjetnostjo, da posamezni izmerek pade v kati razred. Torej, tale mali p z indeksom k je verjetnost, da pade nek izmerek v kati razred. Vsekakor mora tole veljati tukaj, ne, da je potem skupno število vseh izmerkov, torej n, torej n meritev v velikost vzorca, je potem enako vsoti izmerkov v posameznem, ki padajo v posamezni kati razred. Ne, to je potem vsota vseh tehle izmerkov v tem histogramu. No in tole verjetnost PK moramo seveda običajno vedno izračunati. Ne, to je tukaj podana enačba, seveda to poznamo, da je pač verjetnost, da pade neka spremenljivka x, za katero smo prevzeli, da je porazdeljena po tej porazdelitvi dp po dx, to je pač neka funkcija, ki je podana, ki jo testiramo, je potem seveda enaka integralo te gostote verjetnosti med spodno pa zgornjo mejo posameznega intervala. To je spodna meja, to je zgornja meja, tale x s k manj 1 pa x k indeksom spodna pa zgornja meja k tega razreda. Ja, in tukaj še enkrat napisam to, kaj sem rekel, torej tale pk je potem verjetnost, da se naključna spremenljivka, ki je porazdeljena po dp po dx, porazdeliti potem nahaja prav v tem katem razredu. No in potem po, to pa za definicija, hi kvadrat, Pearsonovega hi kvadrat testa je kot rečeno, da primerjamo v bistvu pričakovano število izmerkov je tale produkt, n krat pk v katem razredu, in pa dejansko število izmerkov, ki jih je pač padlo v kati razred iz našega vzorca, to pa tale nk. In primerjamo, statistično primerjamo, ali je to odstopanje med pričakovanim pa izmerjenim bistveno ali pa ni bistveno. In se potem se tvori tale hi kvadrat, spremenljivka oziroma statistika s temle indeksom 5p, ne, torej Pearsonov hi kvadrat, in je takole definiran, tukaj imamo zapisano, torej je vsota, jasno gre po vseh razredih, to je k je ena do ro, ro je število razredov. Tukaj v števcu, kot rečeno, imamo tole razliko med tem dejansko izmerenim številom izmerkov v posameznem razredu in pa pričakovanim na kvadrat, deljeno z n krat pk. In zdaj izkaže se, pa što je Pearson prvi pokazal, da je tale spremenljivka, tale hi kvadrat, po Pearsonu tale hi kvadrat statistika je porazdeljena približno, torej tole tukaj velja samo približno, pa tukaj piše, da je porazdeljena po hi kvadrat porazdelitvi z ro manj ena prostostnimi stopnjami. Kot rečeno, ro je veliko število vseh razredov. In zdaj, kot sem rekel, kako zdaj določimo število razredov ali pa tudi konec koncev tudi velikost razredov. Zdaj, najlažje je velikost razredov najprej, da štartamo z enako velikimi razredi, torej z temi intervali, da so vsi enako veliki. Mora pa biti izpolnjeno, torej tale približek tukaj, da je tale hi kvadrat porazdeljen po hi kvadrat porazdelitvi z ro manj eno prostostno stopnjo, mora pa tole biti izpolnjeno, kaj je tukaj napisano. Torej, produkt n krat pk, torej pričakovano število izmerkov v posameznem razredu mora biti večjo ali enako 5, torej vsaj 5 mora biti enako tale produkt n krat pk. To so pač pokazali teoretično, da to mora biti izpolnjeno, takrat velja tale približek tukaj zgore. No in če je to izpolnjeno, potem lahko uporabimo ta test, torej če smo si izbrali najprej za neki interval neko število razredov, ki nam je dalo potem za najmanjšo vrednost n krat pk za neki kati razred ravno 5, potem lahko ta test uporabimo. Če pa ne, če pa imamo v zdaj nekim danem histogramu vrednost n krat pk ponekod, recimo nekje v nekem intervalu, nekem razredu manjše od 5,
Je pa najlažje, kaj narediti, je, da sosednji interval oziroma razred, da ju združimo. Torej, ta razred, ki ima premalo število n krat pk, združimo s sosednjim ali z levim ali pa z desnim, to je praktično vseeno. Združimo s sosednjim, s tem v bistvu potem povečamo pričakovano število izmerkov v tem večjem intervalu. Pač pomembno je, da je tole vedno izpolnjeno za vsak razred, da je n krat pk vedno večji ali kvečjemu enak 5. Samo v tem primeru lahko takšen test uporabimo. No? In potem je ideja ta, da v tej definiciji za histogram, ki smo se ga izbrali, izračunali, izračunamo tole vrednost h kvadrat po Pearsonu, po tej enačbi dobimo neko številko in potem spet preverjamo, testiramo, ali je večja ali je manjša od kritične vrednosti. Zdaj, h kvadrat spremenljivke. Zdaj, s to razliko, če se spomnite, prej smo rekli, da ko smo gledali h kvadrat test za varianco, smo preverili obe kritične vrednosti, zgornjo pa spodnjo kritično vrednost za interval variance sigma kvadrat. Zdaj, pri Pearsonovem h kvadrat testu pa govorimo o takovanih enostranskih testih. Torej, tisto, kaj smo prej omenili, ko smo preverjali, oziroma izračunali spodnjo mejo pa zgornjo mejo kritične vrednosti h kvadrat, temu rečemo dvostranski test, ker preverjamo spodnjo pa zgornjo mejo. Zdaj, pri takšnih testih, kjer pa preverjamo po razdeljeno funkcijo, oziroma če se statistično bistveno ne ujemata ali pa odstopajo naši izmerki od pričakovane porazdelitve, tukaj pa govorimo o enostranskih testih, ker gledamo samo, ali je to odstopanje večje, kot bi pričakovali, ne pa če je manjše. Če je manjše, pa samo pomeni, da se zelo dobro ujemajo. Ne. Tukaj je ta števec, tukaj nk minus nk tk, če gre to proti nič, ta razlika. Ne. To pomeni, da se pač potem naša pričakovana porazdelitvena funkcija zelo dobro ujema s tem, kaj smo izmerili. Tukaj tega ne bi zavrnili. Ne. Zavrnili pa bi v primeru, da bi bilo pa bistveno odstopanje med našim izmernim številom izmerkov v teh katih razredih in pa pričakovano vrednost. Tako da zdaj tega potem gledamo samo enostranski test in gledamo samo zgornjo kritično mejo, to je pa tale enačba tukaj. In še ena razlika je, da zdaj v tem primeru, torej to je nekaj vrste h kvadrat test, ne, ker je pač h kvadrat porazdelitev, s to razliko, da zdaj, ko imamo enostranski test, tukaj ne postavimo alfa polovic, ali postavimo alfa. Torej, če se spomnite, ko smo gledali dvostranski test, smo rekli, da je za določitev zgornje meje kritične vrednosti h kvadrat je tukaj enačba alfa polovic, zato ker je bila potem konec koncev pogoj ta, da je ta h kvadrat test zavrnemo, ne, če h kvadrat pade v spodnji, torej zgornji ali pa spodnji rep porazdelitve in da je ta skupna vrednost ravno stopna tveganja. Tukaj pa zdaj pa testiramo samo en interval, torej samo, ne interval, samo en rep, torej zgornji del repa. Tukaj potem postavimo pogoj, tako je tukaj napisano, da je to vse skupaj, torej ta verjetnost, da je h kvadrat, ki je porazdeljen po tej h kvadrat porazdelitvi z rho manj ena prostostnimi stopnami večji od kritične vrednosti, da pač poiščemo kritično vrednost h kvadrat, da je enak ravno stopni tveganja alfa, ne pa polovice. To je bistvena razlika. Napram h kvadrat, navadnemu h kvadrat testu, ali pa testu za variance, naprimer. In to se imenuje enostranski test, če boste kaj zasledili. Ni pa tako zdaj pomembno tale izraz ali pa dvostranski test v prejšnjih primerih. Ampak sama ideja je pa podobna. Ne? Torej, spet moramo poiskati vrednost h kvadrat, tega Pearsonega h kvadrat, pa potem preveriti, ali je h kvadrat Pearsonov, pa tukaj imamo tudi z enačajem, tu, ko sem prej rekel, da običajno tu ni enačaj, če je Pearsonov h kvadrat večji od kritične vrednosti, potem zavrnemo tole privzeto, to pomeni, da se pač nahaja v tem repu porazdelitve, potem rečemo, da zavrnemo tole privzeto porazdelitev, spet pri stopnji tveganja, ki smo si jo izbrali, pri stopnji tveganja alfa. In to je sada ta ideja tega Pearsonovega h kvadrat testa, tako da zdaj mogoče samo en kratek enostaven primer, to je, kot vidite, iz enega starega, relativno starega kolokvija za visokošolce. Tukaj boste v živo, boste videli, tale tekst se vidi, ne vem, če se da, ne? Ok, ne rabim povečati. Torej, zdaj, naloga je takšna, da imamo igralno kocko, ki ima šest stranic, ne, šest ploskev, in jo večkrat vržemo, vse skupaj bomo potem prešteli tukaj, koliko smo jo vrgli
in potem preštejemo, kolikokrat pade posamezna številka, kolikokrat se pač pokaže zgornja ploskev, 1, 2, 3, 4, 5 ali pa 6. In ugotovimo, to so tole meritve tukaj, in ugotovimo, da se izid 1 zgodi 5-krat, 2, 8-krat in tako naprej, recimo izid 6 dobimo 20-krat. No in zdaj naloga pravi tako, da naj upravimo tale Pearsonov-Hikvadat test in preverimo, ali je kocka pravična, to potem kaj je pravična, bomo tudi povedali, na stopnji zaupanja 99%, torej pogosteje kot stopnja zaupanja se uporablja izraz stopnja tveganja, tako da torej stopnja zaupanja, tako vemo, da je stopnja tveganja alfa potem 1%, nekaj smo rekli, stopnja zaupanja je 1 minus alfa. Tukaj pa je v bistvu naprej še identično vprašanje kot prejšnje, samo da je pač drugi izraz uporabljen, tukaj stopnja tveganja. Tako da v bistvu preverjamo isto zadevo samo za dve stopnje tveganja, alfa 1% ali pa alfa je tukaj piše 5%, torej mogoče sta dve vprašanja, ne? A pa B za praktično isto stvar, samo da je ta alfa različen. Ne? No zdaj v tem primeru tukaj imamo zdaj pač neko disketno porazdelitev, ne? Imamo te disketne vrednosti 1, 2, 3, 4, 5, 6 izide, tako da se zdaj v tem primeru najbolj splača verjetno kar izbrati kot intervale te posamezne izide, torej da imamo intervale oziroma razrede, da je prvi razred, naprimer, ko smo dobili vrednost 1, ko smo metali kocko, drugi razred je 2 in tako naprej, šesti razred je, ko smo dobili po metu ravno 6. Ne? In potem preštejemo, to je tu že podano tukaj v tabeli, preštejemo število dogodkov za posamezni razred in potem dobimo tole, tale histogram tukaj, na desni tukaj, v rdeči barvi tukaj narisano. To pa je samo ta grafična predstavitev te tabele tukaj, teh podatkov. No, potem pa kaj je zdaj pravična, tale kocka pravična jasno pomeni, da je enaka verjetnost, da pade ali enka ali pa šestka ali pa katera koli plosko. Ne? To razumemo kot pravično, tole igralno kocko. In zdaj, ker ima šest stranic, pomeni, da je potem verjetnost, da pade katera koli izmed teh številk, ne? 1, 2, 3, 4, 5 ali pa 6, oziroma kati razred, ne? Ali pa drugače rečeno, da pade naš izmerek, torej številka v kati razred, je potem posod enaka, to je ta pravičnost in je potem takem enaka eni šestin, ne? Ker imamo šest ploskov in torej, seveda, ker govorimo o verjetnosti, potem torej mora biti normirano, če bi naredili, zdaj to tudi mora veljati, mogoče prej nisem napisal, ampak je tudi verjetno razumljivo, ker smo govorili o verjetnosti gostoti, da verjetnostne gostote so vedno normirane, kar pomeni, da je tale vsota PK po vseh razredih, K je ena, do ro mora biti vedno enako ena. To je normalizirana, ne? Verjetnost. Torej PK smo poiskali in potem lahko izračunamo tisto pričakovano vrednost izmerkov oziroma teh izidov za posamezni razred, to je pa N krat PK. Zdaj N še moramo pogledati, N je število vseh meritev ali pa vseh teh dogodkov tukaj napisano, torej vseh teh meritev, vseh teh metov kocke. To pomeni, da to vsoto bi tukaj mogli narediti. Torej, število dogodkov tukaj je v bistvu kar enako NK, število vseh dogodkov, vseh izmerkov je pa vsota vseh teh NK tukaj. In če tole se štejete, mislim, da pride ravno, je izbrano, je se tukaj napisano, pride ravno 60 število vseh izmerkov. Torej, tole tukaj je enako 60 ali pa 60 teh dogodkov je bilo, ne? 60 ponovitev metov kocke. In ker je PK ena šestina, potem dobimo tukaj, da je pričakovano število dogodkov v posameznem razredu, potem, če je pravična kocka, ne, to je za naš privzetek, je enako 10 tukaj. In to je tukaj nakazano s temi črnimi pikami tukaj v grafu. Ne. Tukaj v tem grafu te črne pike, to je pričakovano število dogodkov pri tem metu kocke, torej, da bi 10-krat padla enka, dvojka, trojka, štirka, petka, šestka, to pa je, kaj se je dejansko zgodilo pri naši meritvi, recimo, ne? Ko smo 6-krat ponovili meritev. No, in zdaj bi radi preverili, ali to zdaj naše izmerki statistično bistveno odstopajo od tega, kaj smo mi tukaj prevzeli, da imamo pravično kocko. Če bodo statistično odstopali, potem lahko na podlagi tega vzorca trdimo, da nimamo pravične, da zelo veliko verjetnost lahko trdimo, da nimamo pravične kocke.
Ki ga test upravimo, tako kot je v tekstu tukaj napisano, torej Pearsonov ki ga test, to je tale enačba tukaj, to smo ravno prej napisali, torej tukaj bi lahko dali še indeks P, sem rekel, ne, torej tole tukaj. Še to, ne, zdaj, ko smo enkrat izračunali tale n krat pk, zdaj v tem primeru je tale n krat pk za vse razrede enak, je 10 in tole pač je večje ali enako, ne, je večje od tistega spodnje meje 5, tako da tukaj ne rabimo nič teh razredov združevati. Problem bi bil recimo v primeru, če bi torej imeli manjše število teh metov, ne, če bi imeli, torej ena šestina bo vedno ostala, teh 60, če bi bilo manj, če bi bilo recimo 30, bi bilo še tudi dovolj, ne, bi dobili ravno potem tale NKPK5, to je ravno tista spodna meja, lahko tako napiše. Če bi bilo pa manj kot 30, potem bi morali pa ustrezno združevati razrede, bi potem dobili manjše število razredov na koncu, ne, da bi zadostili temu pogoju. Ne. In tale hi kvadrat Pearsonov smo rekli, to je porazdeljeno po hi kvadrat porazdelitvi z rho manj ena prostostnimi stopnjami. Tale rho je število vseh razredov, to je zdaj v našem primeru 6. In zdaj, da ne bo toliko pisane, sem pač zdaj kar tale primer, da ne bom toliko teh številk stavljal. Ne. Zdaj se kaj moramo potem narediti, ko smo enkrat določili tale histogram pa tele vrednosti tukaj v tej enačbi, da pač izračunamo vrednost tega hi kvadrat po Pearsonu. Samo pač stavimo v tole enačbo, n krat pk je povsod enak 10, to imamo tele 10 tukaj v tem števcu, v tej razliki. Tele prve vrednosti tukaj so pa vrednosti NK, to pa je tisto, kaj je v bistvu bil podatek, ne? To pa je bilo iz tabele prebrano. Tole v imenovalcu imamo pa tudi NK, ne? Tukaj podano. To zdaj vstavimo in potem, brez da bi to zdaj šli seveda računati, dobimo tole vrednost. Torej, to je zdaj vrednost hi kvadrat po Pearsonu iz teh naših meritev. Torej, naš vzorec nam da to vrednost hi kvadrat po Pearsonu. No in potem, kot rečeno, preverjamo najprej tukaj zgore A je bil, da je alfa je 1%, torej 1% stopnje tveganja, potem poiščemo kritično vrednost, smo rekli takole, da je verjetnost, da je hi kvadrat večji od kritične vrednosti, je enaka ravno alfa. Ne? Tukaj je pa v tem primeru tole enako 1%, to je bil A primer, ne? Alfa je 1%, tako da je potem tale kritična vrednost, hi kvadrat je torej izračunana pri alfa je 1%, izračunana, prebrana, ne, iz tabeli pri 1%, pa število prostostni stopen rho manj 1, smo rekli, ne. Tole je pa potem enako, rho je 6, torej tole enako bo potem 5. In to je to, kaj imate tukaj napisano v tem tekstu, ne, alfa je 1%, to je to, kaj smo ravno kar napisali, in potem rho manj 1 prostostni stopen, in preberemo tudi, ne bomo zdaj skupaj iskali, da smo prejšnjič pokazali, kako beremo te tabele, in potem preberemo tukaj tole kritično vrednost. Tukaj je pač tale kritična vrednost označena z zgornjo mejo, ne? To je ekvivalentno za tem primeru. In dobimo teh 15,086 vrednost, tako da, ko primerjamo potem tale Pearsonov hi kvadrat, torej tukaj posodni manjka tale indeks P, ne? Hi kvadrat P kot Pearsonov hi kvadrat, smo ugotovili, da je enak 13,4 in ta je manjši, kot je pa tale kritična vrednost, torej se ne nahaja tale vrednost v repu porazdelitve na stopnjo tveganja 1%, kar pomeni, da ne moremo v bistvu zavrniti hipoteze, da kocka ni pravična. Oziroma, da je z zelo veliko verjetnostjo lahko trdimo, da je kocka pravična. Drugo vprašanje je pa potem identično, tega moče tega niti ne bi naredili, nekaj je identično vprašanje, samo da je podana druga stopna tveganja alfa je 5%, ne, da je potem pri tej večji stopni tveganja 5%, ne, bomo pa seveda dobili potem interval ožji, ne, oziroma zgornja meja ne bo tako velika, bo manjša, ker mora biti tale verjetnost v repu potem večja, ne, pri prvem primeru je bila 1%, pri tem drugem primeru je 5% in res tukaj, ko potem to upoštevamo, dobimo, da je tale zgornja meja tukaj v tem pogoju pri 5% je potem tale kritična vrednost na hikrat manjši kot v prejšnjem primeru 11%. Zdaj, na stopnje tvega na 5% pa potem bi potem dobili rezultat, da je tale vrednost hikrat popirsano večji od te kritične vrednosti, in bi potem zavrnili hipotezo,
da imamo pravično, da imamo pravično kocko. Tako da je vsekakor odvisno od stopnje tveganja. Ne? In zato je potem pomembno, rezultat, ne, na koncu. Zato je potem vedno pomembno, da ko dobimo nek rezultat, da potem v izjavi napišemo, pri kakšnem stopnje tveganja smo to ugotovili, ne? Ker je to odvisno od stopnje tveganja. To vam samo pove, da je pač večja stopna tveganja ali pa manjše zaupanje v sam rezultat tukaj, ne? Ker imamo tukaj večje stopne tveganja tukaj spodaj. Da kocka ni pravična, oziroma tukaj zgoraj, da je kocka vendarle pravična. Kljub temu, da smo imeli tukaj precej veliko odstopanje, ne? V tem delu je pri tej stopni tveganja 1%, smo pokazali, da potem po tem testu velja, da je ta kocka vendarle najbolj pravična. Samo to ne vem, če je res, da smo pri stopni 1%, vidimo, da je pravična. Ne, ne, se... Vidimo, da je pravična za več kot 1%, ne? Ne moremo potrditi več kot 5%, ki smo pokazali, da je pravična. Stopnje tveganja 1%, torej 1%. V 1% primeru, ne, če bi ponovili enak vzorec, ne, ta vzorec, če bi ponovili 1% vseh vzorcev, bi vam dal potem kocko, ki ni pravična pri tem prvem primeru. Alfa 1%? Ne, če je to res. Aha, no povejte, ne, če smo to tako lahko sklepamo, če smo zavrnili, ne? Če smo zavrnili stopnje tveganja 5%, ja? Potem lahko 5% trdimo, da bi si ne bi smeli zavrniti, ne? Okej, ja. To, če pa mi tukaj imamo enake podatke, pa smo vzeli 1%, pa v bistvu ne moremo trditi, da bi še bi zavrnili, da bi potem pri 1% resnici na robe zavrnili in potem bi več kot 1% na robe zavrnili. Torej, če bi mi dejansko alfa vrednost zračunali iz našega ki kvadrat k, ja, bi to bili nekje med 1-5%. Tako da, ne vem, če je korektno da reči, da če znamo alfa 1%, da je verjetno kocka pravična. Ne? Ja, to se strinjam. Ja, to sem tudi takrat rekel, da je vedno pravilne reči, da lahko samo zavrnemo, ne, potem hipotezo na stopnje tveganja, v tem primeru 1%. Nikoli ne, dejansko ne rečemo, da se strinjam, ali prav, ja. Nikoli v bistvu ne rečemo, da potrdimo hipotezo na neki stopnji zaupanja oziroma tveganja. Tako da bi bilo pravilne reči, ja, da potem pač na stopnji tveganja 1%, zdaj v tem prvem primeru, ne moremo zavreči te hipoteze, da je kocka pravična. To, da se strinjam, imate prav. Tako da je bolj korektno potem vedno reči, torej ne, da lahko potrdimo hipotezo, ampak vedno, da samo zavrnemo hipotezo na izbrani stopni tveganja. Ja. Ja, imate prav, ja. Ok, to je zdaj en takšen primer. En primer mislim, da ste naredili tudi na predavanju. Če se ne motim, mislim, da je profesor običajno dela tale primer z belim spektrom žarkov. Se spomni kdo? Ne. Ok. Je podoben primer, mogoče ga samo omenil, ampak ker je podoben primer kot tukaj, niti nekaj ne bomo naredili, pač primer je spet uporabe, torej Pearsonovega hitrat testa, v primeru, da imamo pač podatke in za neke meritve dogodkov, podobno kot tukaj, ko smo tole kocko metali, in potem preverjamo, ali smo merili bel spekter, torej v smislu, da imamo torej enakomerno porazdelitev, no, drugače, če je enako bel spekter, da imamo enakomerno porazdelitev. Tako da je v bistvu je podoben primer kot tukaj z tole, s tole kocko, tako da tega niti ne bi, ker običajno profesor vse tole naredi na predavanjih. Zdaj, v primeru, če bi imeli pa tukaj neko zvezdno porazdelitev, potem bi pa seveda morali preko te tukaj definicije, tukaj PK, ne, potem izračunati verjetnost, da se nahaja posamezni izmerek v katem razredu.
tako da potem nas čak, bi nas čakalo potem še, če tole računanje teh le integralov, samo toliko, da, da vas upomnim. Ne. Tukaj zdaj je bil primer, ko imamo že disketno razdelitev, pa smo že kar te razrede potem si izbrali tako, da ustrezajo posameznim izidom. Zdaj imamo še 10 minut, če se ne motim, bi mogoče samo za začetek, bomo potem naslednjič nadaljevali, torej bi začeli za tole metodo najmanjših kvadratov, tako da naslednjič nam potem ostaja, da bomo dokončali tole linearno metodo najmanjših kvadratov in pa potem še verjetno tale test Kolmogorova, da bi en primer naredili, ki mislim, da ga niste naredili na predavanjih, vse enkrat profesor omenil. Zdaj, linearna metoda najmanjših kvadratov, zdaj najprej linearna, nelinearna, linearna pomeni, da je linearna v parametrih. Torej, parametri v našem modelu, kot bomo videli, nastopajo linearno in če nastopajo linearno, potem lahko ta problem določanja optimalnih parametrov, to je fitanje, ne, po domače, ta metoda najmanjših kvadratov, izraz prilagajanje modela izmerkom. No in ta linearnost pomeni, kot pravim, da so parametri, da je model linearno odvisen od parametrov, ne, da ne nastopajo parametri v nelinearnih funkcijah. Če imamo pa nelinearno metodo, to je najbolj splošna, to, ko nastopajo v pač nelinearnih funkcijah, takrat pa analitično tega ne moremo v bistvu se lotiti, to je samo v primeru, ko imamo linearno metodo, lahko to analitično rešujemo. Problem pri nelinearnih, to je najbolj splošna, ki se najpogosteje v bistvu sreča, pa potem upravimo numerične metode. Tako da tukaj bomo zdaj samo pogledali to linearno metodo najmanjših kvadratov. Tukaj samo malo ponovite to, kaj ste na predavanjih zapisali. Torej, kaj je zdaj ideja te linearne metode najmanjših kvadratov je ta, da izhajamo spet iz izmerkov, da imamo meritve, ki smo tukaj zdaj zbrali v tale vektor z, torej imamo nekaj meritev. Te meritve imajo tudi svojo nedoločenost, napako. In tukaj bomo prevzeli, da je napaka, to se skriva tukaj v telje kovariančni matriki veliki R, ne, tako smo tudi označili. Bom tukaj podčrtal, torej tukaj. In tukaj zdaj najprej bomo si poenostavili, bomo prevzeli, da so vse nedoločenosti, torej vse napake, posameznih izmerkov vse enake, imamo vse variance enake. So neodvisne, imamo diagonalno matriko in da so enake. To je največje poenostavitev, kako naredimo, da so vse sigme enake, ne, vse variance so enake. No in potem se zdaj lahko zapiše, zdaj, ker imamo linearni model tukaj, se lahko zapiše te meritve tukaj, te izmerke v tej obliki tukaj, da imamo pač v tem vektorju x tukaj se skrivajo parametri, sem imamo tukaj napisano, to so parametri našega modela, tale h krat x vse skupaj, tale produkt tukaj bi bil pa naš model, recimo temu. To je pa model, s katerim želimo popisati naše izmerke. Tukaj zdaj običajno preko te kvadratne forme, mislim, tudi profesor običajno tukaj je tudi vpelje in ne vem, če prav zdaj izpelje, ampak samo vpelje, tole kvadratno formo, torej tale 2j je ta kvadratna forma, ki je takole definirana tukaj. In je v splošnem, tukaj nisem napisal, to je potem funkcija teh parametrov tukaj, x. Torej, to so podatki tukaj z, h je tudi del tega modela. Tole je bila kot takole napisal, da tole je funkcija teh parametrov x. In zdaj želja pa je, da iščemo tiste parametre, torej x so lahko neke vrednosti, ne, lahko zavzamejo ti parametri. Iščemo pa tiste vrednosti parametrov x, ki nam bodo minimizirali tole kvadratno formo. Torej, v bistvu je ideja potem, da ta pogoj postavimo, da je tale odvod po tehle parametrih, da je nič, to nam da, pač minimum iščemo, ne, je nič in to nam da potem rešitev tega, te našbe tukaj, je potem nam da optimalne vrednosti za te parametre x. In če to naredimo, potem dobimo te našbe, to tega ne bomo zdaj ponavljali, to so pač te dve enačbe, ki si jih pač velja nekje zapisati za tale linearni primer in še enkrat tole, kaj tukaj napisano, velja samo, ko so variance enake, torej, da so te variance, tako tudi razumete, kot to je napake meritev, da se to kot nekaj uteži za meritve in če se zdaj te variance, te napake, pa samo jaz ne meritev, vse enake pomeni, da so vse meritve imajo enako utež.
In potem te uteži, potem v bistvu niti ne nastopajo v tej enačbi tukaj zgoraj. Tukaj vidite, da tale optimalni parametri so neodvisni od teh napak izmerkov sigma tukaj. Tale P, to je pa kovariančna matrika, to ne vem, če sem napisal, torej tale P je pa kovariančna matrika vektorja X, torej tehle parametrov, torej po diagonali se skrivajo potem variance teh posameznih parametrov, optimalnih, ki smo jih določili preko te enačbe, preko fitanja. Izven diagonalni elementi so pa potem, korelacije, oziroma kovariančni členi med posameznimi parametri. Zdaj, tale H matrika tukaj, ki nastopa v tej enačbi, to je strukturna, ja, tukaj imamo napisano, da se imenuje v tem kontekstu strukturna matrika, včasih je tudi okenska matrika še vedno. In tu zdaj imam en primer, samo toliko, da razumemo, kaj je potem, kaj so elementi te okenske oziroma strukturne matrike H. Torej, kot rečeno, tale vektor Z predstavlja izmerke, to zdaj vse izmerke potem sestavimo v takšen vektor stopec Z1, Z2 do Zn, da imamo N izmerkov, recimo, da smo te N izmerkov dobili, pa ja, izmerili pri različnih trenutkih, recimo, da so odvisni od časa, niso nujno odvisni od časa, lahko tudi od drugih parametrov. Torej, tale Ti recimo v tem primeru predstavlja neodvisno spremenljivko, lahko tudi druga spremenljivka, ne nujno čas. Ne. In potem v splošnem imamo tukaj še potrečeno tale vektor parametrov, ki ima tudi neko določeno število, odvisno od našega modela. Tukaj zdaj so indeksi bili tako izbrani, da štejemo z indeksom nič, torej nič ena, pa do m manj ena, to pomeni, da imamo skupno m število parametrov, naj je m v tem splošnem primeru, m parametrov. Tukaj imamo pa n meritev. Ena do n, nič do m manj ena. In potem model, ki bi ga zdaj sestavili, v bistvu je brez tega zadnjega, tega tukaj v bistvu ni del modela, ampak je model je tale tukaj privzetek, torej kot neka, kot rečeno, linearna funkcija teh parametrov, torej parametri vsi nastopajo tukaj linearno ne, v tem modelu, torej x nič, x ena, tako naprej, so pa lahko pomnoženi z nelinearnimi funkcijami tukaj, tale f nič pred nekem ti, ne, torej z i je izmerek v trenutku i, recimo, če govorimo zdaj časovno, f nič, f ena pa do f m manj ena, to so pa vse funkcije našega modela, ki so pa lahko nelinearne, torej to je lahko nelinearno, samo parametri morajo nastopati linearno. In če tole zdaj primerjamo s tem zgoraj zapisom, da je z enako hx plus tale r, ne, torej samo tale hx, zdaj primerjamo x, so, kot rečeno, tele parametri, potem hitro vidimo, kaj so tele vrednosti, tele okenske oziroma strukturne matrike. To so ravno tele funkcije, ki smo jih tukaj takole splošno vpeljali, f nič, f ena do f m manj ena. In to so potem vrednosti tehle funkcij pri različnih trenutkih oziroma različnih vrednostih neodvisne spremenljivke. V tem primeru pač sem si izbral čas, pa je tudi druga spremenljivka, kot rečeno. Tako da potem po vrsticah tukaj so te posamezne funkcije, tukaj v našem modelu f nič, f ena tako naprej, izračunane, kot rečeno, po stolpcih pa v različnih trenutkih. In to tale tako ena strukturna matrika. In to je n krat m matrika, zato imamo n tehle vrstic, imamo n izmerkov ob n trenutkih, pa m različnih parametrov x nič do x m manj ena in ustreznih tehle funkcij, ne, potem. Te funkcije so lahko tudi konstante, lahko tudi ena, recimo, je tale funkcija. To je nekaj, kaj ste napisali na predavanjih. Torej, ta enačba potem tukaj, to je tukaj še enkrat tako označim, to je enačba, po kateri potem izračunamo lahko optimalne parametre in pa kovariančno matriko teh parametrov. In tukaj smo, kot rečeno, smo prevzeli, da so vse sigme enake, vse napake, izmerke so enake. Zdaj, kaj se pa zgodi v primeru, če nimamo enakih varianc, torej, da imamo zdaj, kaj je pogosteje, ne, da imamo potem izmerke, ki ima vsak izmerek lahko različno napako. Tele sigme i, ki smo tukaj zgore z indeksom i, ne, za i izmerek smo prezili, da so vse enake, torej tukaj ni bil indeksa i, za te variance, oziroma odstopena sigma, tukaj pa zdaj malo pospošimo, torej še vedno imamo diagonalno matriko, in po diagonalah te posamezne variance, ki so pa lahko različne. Torej, to še zdaj odstopanja, torej napake posameznih izmerkov. I tega izmerka je sigma i napaka. Zdaj, v tem primeru se pa te enačbe tukaj zgore, ki smo jih napisali, se malo spremenijo.
samo toliko, ker občinoma tega profesor ne napiše, na predavanji samo tisti primer najlažji, ko je pospušitev, da so sigme enake, napiše, to je bolj splošna oblika tukaj, ker upoštevamo, da imamo variance lahko različne za posamezne zmerke. Potem tukaj še vedno nastopa tale kovariančna matrika tehle izmerkov. Hitro se da pač videti, da seveda v primeru, ko so variance enake, potem iz te enačbe, kaj tukaj, teh dveh enačb, v bistvu, potem pridemo na tisti prejšnji enačbe, kjer smo prezirili, da so sigme enake. Tole potem, še tole, pa bomo potem naslednjič primer nadeli samo zdaj malo za tole vpeljavo teh enačb. Še tole, kar je tudi pomembno, kar bomo tudi naslednjič uporabili, je pa tale kvadratna forma, ki jo se običajno z 2e označi. Tale kvadratna forma ste že srečali tudi že pri kakšnih praktikumih. Če ste fitali, vam je potem program potem podal neko vrednost parametra in to je bil hi kvadrat. In tale 2e se pogosteje označi z hi kvadrat vrednostjo, chi square v angliško. Torej, hi kvadrat vrednost se izračuna pač po tej enačbi tukaj v splošnem, ne, če imamo različne variance oziroma napake izmerkov in velja, da je tale hi kvadrat, ki je po tej enačbi oziroma če imamo enake napake kot malo enostavnejši enačbi, to je pa tu zgoraj napisano, torej tale ok, enačba je enaka, ne, ampak zdaj v tem primeru R, če je enak te konstanti, sigma krat krat tale identiteta, potem tukaj dobimo, če bi tole zdaj samo še napisal, v tem primeru dobimo, da je tale hi kvadrat, ki je tale kvadratna forma, je potem enako, ker tale produkt, tale skalarni produkt teh razlik, ne, z minus hx optimalen krat, pa tukaj imam to, z minus hx deljeno z sigma kvadrat, nekaj takega bi dobili, ne? Ker tale je diagonalna matrika, pa r minus 1 nam potem dobimo kar tale rezultat. Ne? Tu sem morda, sem tukaj, ja, tu sem zamešal, ne? Mislim, da bi moral tu dati sem, se pravi čujem, mislim, da bi mogel biti tukaj. Ne? Ja. Tako je prav, ne? Tako, tukaj zgore je bilo, to je transponiranje, sem narobe napisal, ker to je skalarni produkt potem na koncu, torej tukaj to, ker to je skalarni produkt. No in to nam da potem vrednost hi kvadrat, no in skaže se, da je tale vrednost tukaj, to je tale hi kvadrat potem porazdeljena po hi kvadratko razdelitvi z n manj m prostostnimi stopnjami, ker smo rekli, da je n število izmerkov, m je pa število parametrov, ki jih uporabimo v našem modelu. In to je potem pomembno, ko preverjamo, to bomo potem naslednjič naredili, ko preverjamo, ali je naš model smiseln, ali pa če zaupamo modelu, ali so naše ocene za napake izmerkov smiselne. To bomo potem naslednjič naredili. Toliko samo za uvod, malo za osvežitev. Potem naslednjič bomo zelo hitro pokazali en takšen osnovni model, linearni model tukaj, ko imamo dva parametra. Tukaj bi bila potem recimo prva funkcija f od nič, če smo takole pisali, ne, od ti je enako kar ti, to je tale funkcija tukaj v modelu, potem imamo pa tukaj še eno funkcijo, to je pa konstanta ena, to je pa potem funkcija, zapišem v enaki obliki kot zgore, v splošni obliki, ti, to je pa kar ena, torej imamo zdaj takšen model, pomeni, da imamo zdaj, samo to še napišem, potem naslednjič končamo, nadaljujemo. Tale x vektor je vektor parametrov, torej imamo parameter x nič pa x ena v tem modelu, potem imamo pa tole strukturno matriko h, kjer smo rekli, da je tale f nič enako v našem modelu, tukaj kar enako ti, to imamo potem tukaj, tako smo tukaj zgore označili, ne, če se spomenite, smo rekli f nič od t ena in tako naprej, zdaj, če je f nič od t1, kar enako t1, imamo tukaj očitno potem stolpec t1, t2, tako naprej do tn. Potem imamo pa še drugi stolpec, to pa je tale druga funkcija f1 v tem modelu, to pa je kar konstanta 1, tu imamo potem samo enke. Torej, to je zdaj strukturna matrika za tale model tukaj, tale h matrika. In potem zdaj, ker nastopa v enačbi tam za izračun optimalnih vrednosti tehle parametrov, tale produkt ht krat h na minus 1, bomo potem naslednjič tukaj nadaljevali, bomo tale produkt izračunali in potem samo si zapisali, tukaj je tu že napisano rezultat v tem primeru za optimalno vrednost tehle parametrov,
tukaj če kakšen vektor manjka, in pa kovariančne matrike P v tem primeru. Samo bi rad pokazal, kako pridemo do tega rezultata, tu spole iz tehle izračunov, to bo potem naslednjič. Ok, tako da bi potem tukaj se ustavili, naslednjič tukaj zaključimo, tole naredimo, potem bomo en primer pokazali uporabe in pa potem še mogoče še Kolmogorov, če nam bo ostalo časa za naslednjič. Ok, se upravičujem, da smo malo podaljšali.